Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, prav lepo pozdravljeni v novicah. Rusi imajo očitno radi oklepnike in rakete, tako se v teh dneh odvija mednarodna razstava Tehnični in vojaški forum v Moskvi. Na tej razstavi bo predstavljenih več kot 26 tisoč različnih vojaških vozil in kosov orožja. Rusi bodo prav tako podpisali pogodbo o dobavi orožja s Srednjeafriško republiko. Ruski obrambni minister Sergej Šojgu je odprl mednarodno tehniško in vojaško razstavo, ki poteka v bližini ruskega glavnega mesta. Сегодня мы представляем более 26 тысяч единиц военной продукции. Danes predstavljamo več kot 26 tisoč enot vojaške opreme in orožja. Vse, kar je potrebno za vodenje vojaških operacij, zagotavljanje varnosti na morju, v zraku in na kopnu. Predstavlja se 1500 podjetij, ki proizvaja najsodobnejše orožje. Ena od posebnosti tega foruma je inovativnost. To so umetna inteligenca, obdelava in prenos podatkov. Ob razstavi je minister Šojgu tudi podpisal sporazum o vojaškem sodelovanju s Srednjeafriško republiko. Podpis sporazuma se je zgodil le nekaj dni potem, ko so bili v Srednjeafriški republiki ubiti trije ruski novinarji, ki so preiskovali zasebno vojaško podjetje in njegovo povezanost z ruskimi oblastmi. Snemalec Kiril Radčenko, dokumentarist Aleksander Rastorgujev in novinar Orhan Džemal so v Srednjeafriški republiki preiskovali aktivnosti zasebnega ruskega vojaškega podjetja Wagner Group, ki naj bi bilo povezano s Kremljem, delovalo pa naj bi tudi v Siriji in Ukrajini. Zanimali pa so jih tudi ruski interesi na območju Srednjeafriške republike v rudarjenju zlata, urana in diamantov. Ruske oblasti povezave zanikajo. Kot je povedal ruski obrambni minister, bo sodelovanje s Srednjeafriško republiko potekalo v obliki izmenjav delegacij, izobraževanja, medsebojnih obiskov in podobnega. Sporazum bo po njegovih besedah omogočil vpletanje Moskve v boj proti vojaškim skupinam, proti katerim se vlada Srednjeafriške republike neuspešno bojuje. Pozor, bodoči študentje, na visokošolskih zavodih sedanje začenja drugi prijavni rok na dodiplomske in enovite magisterske programe, ki bo potekal do 29. avgusta. Kandidati bodo obvestilo o tem, ali so bili sprejeti, dobili do 25. septembra. Vpis sprejetih v drugem roku pa bo od 25. do 30. septembra. Za drugi prijavni rok je na Ljubljanski, Mariborski, Primorski in Novogoriški univerzi ter na javnih in koncesioniranih samostojnih visokošolskih zavodih razpisanih skupaj pa je 7332 vpisnih mest. In sicer 4869 mest za redni študij in 2463 mest za izredni študij. Slabše julijsko vreme je vplivalo na to, da so gorenjska turistična središča letošnje poletje naštela manj dnevnih obiskovalcev. Prenočitvene zmogljivosti pa so tudi to poletje praktično polno zasedene in število prenočitev je podobno kot lani. Precejšen porast se je pokazal v prvi polovici leta. Največ nočitev so ustvarili gostje iz Velike Britanije in sicer več kot 44 tisoč. Sledijo Nemci s 35 tisoč in Američani s 32 tisoč nočitvami. Zanimi pa Italijani, Južni Korejci, Mađari in Slovenci. Cene surove nafte se v današnjem azijskem elektronskem trgovanju gibljajo nad izhodiščem. Na trgovce spodbudno vpliva upad zalog nafte v ZDA. Severnomorska nafta Brent z dobavo v oktobru se je do poldneva po singapurskem času podražila za 25 centov na 72,88 dolarja za 159 litrski sod. Cena zahodnoteksaške nafte z dobavo v oktobru se je medtem zvišala za 30 centov na 66,14 dolarja. V Indoneziji pa je prišlo do hudega potresa. Težave so nastale predvsem, ker poškodovanih niso mogli odpeljati v bolnišnice. Eno od teh je namreč potres tako načel, da so na parkirišču pred bolnišnico postavili zasilno poljsko bolnico, kamor so prestavili paciente. Nedeljski jutranji potres, ki je prizadel indonezijski otok Lombok, je povzročil veliko gmotne škode. Poleg tega, da je umrlo najmanj 10 ljudi in da je bilo najmanj 20 poškodovanih, se uslužbenci v lokalni bolnišnici soočajo z novimi težavami. Zdravstvena ustanova se je ob potresnih sunkih začela rušiti. Stene so popokale do te mere, da so bolnike premestili v šotore, ki so jih postavili kar pred bolnišnico.
Bolnikov je približno 150, ki so sedaj v več kot 10 šotorih. Indonezijski otok je po nedeljskem potresu z magnitudo 6,3. Zvečer po krajevnem času stresel še sunek z magnitudo 6,9, čemur je sledil niz še najmanj 7 močnejših sunkov. Gmotna škoda je nastala na več kot 150 hišah in svetiščih, zato so ljudem, ki so ostali brez strehe nad glavo, ponudili humanitarno pomoč. Prav tako si prizadevajo, da v čim krajšem času obnovijo uničene domove, bolnišnice in šole. Naša medicinska ekipa se je med potresom borila, da bi rešila bolnike. Nato smo paciente evakuirali na parkirišče bolnice. Potresi so povzročili novo paniko med otočani, ki si še niso opomogli od tresenja tal 29. julija in 5. avgusta. Potresa sta zahtevala skoraj 500 življenj, skoraj 400 tisoč ljudi pa je ostalo brez strehe nad glavo. Škoda bo po ocenah indonezijskih oblasti presegla 500 milijard ameriških dolarjev. Vreme bo do konca tedna precej jasno, po popoldanskem času lahko pride do ploh ali neviht, a hujših ne bomo deležni vse do petka. Konec tedna pa sledi ohladitev, temperature bodo padle pod 20 stopinj Celzija. Danes bo sončno popoldne in zvečer je možna kakšna ploha ali nevihta. Na Primorskem bo še pihala šibka burja, najvišje dnevne temperature bodo od 29 do 34 stopinj Celzija. Jutri bo dokaj sončno, popoldne in zvečer bodo nastale posamezne plohe in nevihte, ki se lahko zavlečejo tudi v noč. Najnižje jutranje temperature bodo od 13 do 18, na Primorskem okoli 20, najvišje dnevne od 27 do 34 stopinj Celzija. V petek bo sprva dokaj sončno, čez dan pa bo vse več spremenljive oblačnosti. Predvsem popoldne in zvečer bodo nastajale nevihte, ki se bodo zavlekle v noč. V soboto bo spremenljivo oblačno, pojavljale se bodo plohe in nevihte. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Hvala, ker spremljate Novo 24 TV. Sredi tedna smo, konec tedna bo kmalu, zdržite še malo, toliko za enkrat z naše strani in nasvidenje. Thank you.